Moj prijatelj Piki Jakob, Kaje Tankovič. Pri zobozdravniku. Pikija je bolel zob in zato smo sklenili, da pojdemo k zobozdravniku. Res, da je bolel zob tudi učitelja in tudi mene je cukalo po čeljustih, vendar je bil Piki največji revež. Vso noč se je premetaval po postelji in nič ni pomagalo, da smo mu dajali tople in mrzle obkladke. Zjutraj ga je začelo trgati po ušesih in zato smo ga obvezali z ruto. Končiča rute sta bingljala z glave kot velika uhla, kot da Piki ne bi bil medved, ampak zajec. Potem smo se odpravili. Po poti je učitelj razlagal, kako se je treba vesti pri zobozdravniku. Zobozdravnik je tvoj prijatelj, je rekel Pikiju. Seveda, je potrdil Piki. Če te bo malo bolelo, je nadaljeval učitelj, nikar tako ne tuli, da bo pobegnilo pol čakalnice. Seveda, je zajecljal Piki. Pri zobozdravniku vsak pravi medved stisne zobe in malo potrpi, je končal učitelj. Seveda, je prikimal Piki. Ko smo stopili v čakalnico, je bilo tam že nekaj otrok, medveda pa prav nobenega. Otroci so začudeno gledali obvezanega Pikija, dokler ni učitelj enega vprašal, ali misli, da medveda ne morejo boleti zobje. To je zaleglo in potem ni nihče več bulil v Pikija, ki je čisto tiho sedel na stolu zraven učitelja. Bolniška sestra je pobrala zdravstvene knjižice. Ko je prišla do Pikija, ga je pobožala in Piki se je hvaležno nasmehnil. Čakali smo pol ure. Potem je sestra skozi vrata zaklicala: Piki Jakob! Odšli smo v ordinacijo. Zdravnik je prijazno pozdravil in vprašal: Kaj pa je s tabo, Piki? Zob me boli, je zajecljal Piki. Bomo že pokazali temu nesramnežu, je rekel zdravnik. Piki je sedel na stol in odprl gobček. Zdravnik je s kovinsko paličico trkal po zobeh in spraševal: Ali je ta? Ali je ta? Piki je odgovarjal nekje iz trebuha. Potem sta naletela na pravega. Ko je zdravnik potrkal po njem, je Piki javknil: Au! Tukaj je torej ne pridi prav, je rekel zdravnik in potipal še s prstom, da bi videl, če se že maje. Piki se je zdelo, da vidi vse zvezde in v hipu je zaprl gobec. Zdaj je zdravnik zavpil: Au! In izvlekel boleči prst. Piki, je rekel strogo, sva se tako zmenila. Jaz ti hočem pomagati, ti me pa grizeš. Ali je to pošteno? Piki je odkimal. Potem je junaško odprl gobec, pošteno zamižal in preden bi naštel do tri, je bil zob zunaj. Za Pikijem je bil na vrsti učitelj. Njegov zob je bil manj načet kakor Pikijev, zato ga je zobozdravnik samo plombiral. Učitelj se je malo spotil, vendar ni niti enkrat zastohal in tudi ni ugriznil zobozdravnika. Na koncu je hotel zdravnik pregledati še mene, a me v tistem hipu zobje niso niti najmanj boleli in zato sem rekel, da bom prišel raje drugič. Potem smo zadovoljno odšli. Ko smo nekaj časa molče korakali, je rekel učitelj: Piki, zakaj si ugriznil zobozdravnika? Saj si mi rekel, da naj stisnem zobe, je odgovoril Piki. Spogledali smo se in se zasmejali. Učitelj pa se je obrnil k meni in mi rekel: Glej, da ga drugič ne ugrizneš še ti.